seveda. Jaz sem bil pri Piškovih in od Piškovih smo gledali, kako Šentjost gori. So ga pošivali. Takrat smo mislili vsega konca. Pa je hvala Bogu, so se vsi fanti rešili. Nobeden ni bil ranjen. Ja, v tistem boju je bilo zelo... En sam, ki je hodil, tam so tudi za drugo požgali, nič je zagorela, pa je bil noč za drugi, je ono gork na njega padel. Tistega je mečka rana, pa je bilo nič posebnega. Tako je bilo lepo. Ja, potem seveda, smo bili pa tam, dokler je bila tista revolucija, je bilo zelo hudo in nevarno. Šentjost je bila prva republika, ki so jo hoteli ustanoviti komunisti, ker oni so prvo Valsko stražo ustanovili, ki je bila eni Piškovi, en Piškov fant je bil med njimi in so bile, tam, kad sem jaz bil v stranišču, tisto, ki je bilo bolj primitivno, nisem vedel, so bile skrite puške. Aha. Se jih od tam ven vzeli. In potem so, ker so oni začeli sjeti po hišah hoditi, pa fante pobirati, so se pa fanti skrili gor, skupaj dobili. In so oni to zvedeli takoj tisto noč. In so prišli s 3 strani, so na Šentjost skušali priti, pa naši fanti niso pustili. Drug dan zjutraj so morali zgodaj jeti, ker so bili tam Italijani, se je bila okupacija, ampak takrat so se skrili, ker bi bilo treba pomagati. Ampak čez dan seveda si pa tudi oni niso upali tam biti. In oni so par vozov mrtvih odpeljali. Naši pa, hvala Bogu, niti. Kako je Bog dober. No, potem na prvo leto so Italijani še, je še nekako bilo, so bili malo sitni, ampak smo nekako lepo prihajali. Dočim naslednje leto, ko so pa gverilci začeli bolj aktivni biti, je bilo pa zelo, zelo hudo. Mi smo, najhujše je bilo to, ko so gor šli. No in potem smo pa le toliko dosegli, da je gor ni bilo saj ne stalno, ampak je bila zmeraj nevarnost. Mi smo vsak dan k Sveti maši hodili iz hriba v dolino, pa doline v hrib. Vsak dan je bila to smrtna nevarnost. No ja, in je potem tudi po hrebih, po Dolomitih so takrat komunisti sklenili, da so samo oni odgovorni
za borbo proti okupatorju. Noben drug. Tega pa naši niso hoteli priznati, ker so bili komunisti. Tam je pa v hribih tudi padel en Piškov sin, Piškov Johan. In pol je bilo zelo, zelo hudo. Zelo hudo. Ampak jaz sem na nek način se je potem stvar toliko pomirila tam, so naši premagali pa oni, da sem jaz lahko v jeseni šel spet v šolo. Jaz sem bil 3. letnik emenata, ne manjka že 3 leta. Pa sem lahko z njihovo pomočjo dokončal. Je Piškova Franca, ki je tam gor, vsake 14 dni prišla s korbo in me prinesla preboljšek, ker se me nič ni bilo. So oni imeli tudi eno hčerko, ki je tam gor, Tle je slika, verjetno videl, kako Italija tudi, veš? to je Angelca. Ta je v Turnu študirala. To je bil tam en zavod katoliški za učiteljico. A je bila ta Piškova? Kaj? A je ta Piškova? Ja, to so vsi Piškovi. A to so vsi Piškovi? Ja, pa še ena ni, ki je bila že poročena. Edin za tega nisem gotov, kdo je to. Meni se zdi, da je to tisti, ker sta moja sestra, ki je že starejša, ampak je bila ledek, je v beli obleki izročila križ. Meni se zdi, da je bil to njen drug takrat, ampak nisem gotov, ker ga ne poznam. Drugače pa ta Piškov Johan, to ženska, to je moški. Ja. Tega je kugla zadela v čelo. Aha. 43. leta. Kaj? Leta 1943, a To ne? je bilo hudo. No, to je. Jaz sem pa, mi smo potem, seveda do zadnjega, je pol bilo, da so se hvala Bogu, študiji končali. In sem potem imel v tej cerkvi novo maso, pri tem oltarju. Potem pa tudi zlato maso sem še tle imel. Ja, jaz imam Šentji Otče, ki izredno spoštujem, ker je nekaj izrednega, kar nisem nekoliko prej videl, da so bili Piškovi prepričan, da morajo oni meni hvaliti. Pa veste, da je bila Piškova Franca, je bila takoj leta 45 obsojena na smrt. Ja, Ja. Jaz imam doma dokument, kjer je bila prav... mislim, da je to Franca. Ja, verjetno je tole, ja. Je bila obsojena na smrt, Na smrt z ustrelitvijo. potem je bila pooblaščena Tako? na 15 let. Pol je pa še enkrat pooblaščena na 8 let. Ja, To je pa spolnila. ja. Ta moja sestra jo je hodila v Begunjo obiskat, A res? pa kogar je pač smo mi mogli, smo bili revni, je pakete in prinesla.
ampak niso nikoli pustili, da bi ona osebno dala. Aha, da bi se Čez srečala. okno je gledala, pa kje so morali tam dati, ampak so ga pol izročili. Ja, Franca, nekega, ona je bila mojskra tudi, Šivelja. Pa Telovadbo je vodila, telovadbo. Kaj? Vodila je telovadbo tudi. Ja, ampak Je bila... ona je bila lahko je tam pri akciji kulturnih družbi. Ja, ja. Lahko da je. Ampak je ona bila tista, čakaj, kaj ne hotel reči. A ste kaj od Piškovega ata še mislili povedati? To je Ata, Ja. je izredno dober človek. Jaz sem prišel k Piškovim v hišo, zjutraj v eno nedeljo, zjutraj po maš, ki me je sosedov Vinko, ki je bil tam v bitki. Ni pokopan, ampak ima tudi, ja, tudi tam so ga menda pripeljali. No in je, čakaj, kaj, Pokopan je Ja, v ja. Šentjoštu. je bil sem prišel na Šentjoš. Sem s težavo šel gor, ker nekaj drugega je tu eno tujo hišo, popoldne ti dajo malo čaja, nekaj drugega je pa zjutraj prideti, pa reči, tle me mat. Me je sosedov Vinko, ki je bil polovit, če bil, in je tam pokopan. In je on me do hiše pripeljal, pa se obrnil pa šel na sred. Ona pa hitro mi dala nekaj, oj, bom dala zajtrk. Z veseljem, z veseljem. No in sem jedel zajtrk. Pa se začelo upravičevati prav. Ne zamerite. Tako, mi smo tako revni. Ne vem, če boste zadovoljni. Če hočete videti, kje boste spali. Nisem mislil, kako bo. Ona hiša je bila eno ni bila nadstropje, ampak gornji del malo višji. Strehe je bilo kukrle, je bilo eno veliko okno. Ob strani so, to sobo so meni dali, one so pa ob strani imeli dekleta, pa nazadnje pata pa mama. No in ja, jaz sem bil sobo peljala pokazati. Sem le noter dve posteli, popolnoma nove narejeni. Oče bil tišlen, pa nesi bil, pa miza, pa dva stola. Pa prav ne bilo redno. Jaz sem pa čez okno gledal, pa se nisem upal. Dole sem se bal. So šli v razne cerkve k maši, pa so začeli hoditi domov. Enkrat teden, tudi očeta sem videl, pa mamo. Pa se nisem upal dole, bi jih pozdravil. Pa je pa kosilo prišlo. So imeli pa že vse pripravljeno za kosilo, mene pa ni bilo. Pa me pride gor prav. Prosim, če bi prišli kosilo, imamo že vse pripravljeno. Sem velik hvaležen. Meni so se noge tresle po stopnicah, pa stopam čez vrata, glavna tam, kaj od zunaj se prišlo noter. Nasprot pod uro je pa oče sedel.
On je imel navado, z njim še nisem bil skupaj. On je imel navado, da je bil zmeraj pokrit. Samo kadar je molil, pa kadar je jedel. To takrat je bil noter pokrit pod uro. Pa se jaz prikazam pri vratih, pa se on odkrije, pa mi da roko, prav, a si prišel, ne? A si prišel, ampak se pa iskreno. Evo. In še nekaj. Zdaj pa tega nobeden ne ve. Jaz ne moram razumeti, če do danes ne. Tiste je bila tam peč, ob peči pa tista men trga, in ki se kruh dela. In vsa njihova družina se je k tisti men trgi usedla za južno. Meni so pa tako glavno, tam dal, kakor čez mi nismo vredni z njim. Jaz nisem vedel, kaj naredil. Sem bil bojač. In potem tam, dobro smo govorili. Takrat se ni dal popraviti, ker tam pri meni trgi ni bilo prostora, da bi jaz od kje prišel, da bi se pavljal si se. No, in potem pa, ja, potem pa so govorili med sabo, pa je ta enega hudička spustil. Joj, je bilo to hudo. So se povešvali. Ja, jaz sem rekel pri sebi, nekaj groznega, če ti ljudje ne bojo komot v svoji hiši, kje pa bojo zaradi mene. Pa sem hotel stvar na smešno obrniti. Pa pravim, Johan, kaj ne da? Saj, če bo bilo Jože, mi je pa Jože rekel. Pa ta žlica daje za uho, pa me pogleda. Kaj pa, če bi bil Mirko, je bil ata Jože. Jaz nisem vedel. No, pol smo se pa ne, to zmenili so oni, ta velike mizi lepa Javorjeva miza bila. Ampak jaz sem se poleg očeta na častno mesto usedel, oziroma se me oni usedel. In smo tam potem skupaj molili. Sem z njimi jedel vse. Edino, kar bi ne vem, še danes ne morem razumeti, zakaj. Kadar so oni jedli čez plov kašo, takrat me na noben način niso pustili, da z njimi jem. Mi je mama posebej kuhala v kuhinji, pohana jajca in kaj nekaj groznega. Ja, to je toliko malenkosti za povedati. Bogu hvala za take dobre ljudi, a ne? Kaj? Pravim, Bogu hvala za take dobre ljudi. To je bil zame velik blagoslov. In sem Bogu hvaležen. Ja, no, tako je, dečka. Tudi zdaj so pri Piškovih zelo dobri. Ja, se verjamem. Ja, res, tako da... Ja, ta je, kako se že vida. Janez pa Vida. Ja. Ja, Janez je sorodnik. Vida zelo dobro. Spomnim, da sem jo videl, so se mi skupaj. Ampak, seveda, zdaj se ne da več. Poslušaj, da ne bo to šlo večno, sem
malo utrujen. Ja, Ja, se ja, razumemo. Tiste gor, To je pa tudi, če tole daš. to je pa tudi Šentjošta, ne? A, To je pa tudi to Šentjošta, je ne? pa Mici, Štefancova. ta je bila pa tista, ki je to kleklala, je bila pa prva oseba, ki sem jaz na Šentjoštu videl in ki mi je dala jesti. Jaz sem prišel premočen, ker sem se z biciklom pelil, pa je dež šel, brez premočen. Pa me je ona k peči dala sedeti, pa toplega mleka, pa črnega kruha. Tako dobro jedi še ni bilo pol nikoli. Izredno je bilo. Je. No in ona mi je še zdaj pisala za te obletnice. Pa sem se ji zahvalil, pa je mislila, da ji ne bom odgovoril, Ja? kakor še skaj, pa sem jaz, da bi on meni pisal. Ja, pa je odgovoril, ja. Je napisal. Res? Ja, se. Ja, Sej dosti res ne pišem, ne moram, ampak ne sem pisal ne parkrat. Takrat me bo potem ona, pa to sklekla na Marijo. Tako da sem od Marije to vzel, ne druge. Vse imam druge Marije, ampak to je... posebej. Mene je kar sram. V namestih se zmeraj pravim. Me bojo od zgoraj dol gledali, pa bo rekla, ste vi tudi prišli. Fejsko je zdaj. A, tudi vi ste zaslužni za Barske in za... Ja, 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 res. veste, to so taki ljudje, da jih ne moreš najti kar tako. Če ne bi človek tega doživel, ne bi več.